Youtuberi, evo Dino se javlja iz enega posebnega mesta in sicer, kaj ne rečem, uživam. Sem na morju, kamenjak, prvič v lajfu tle, plaža divja, žene divje, skratka vroče, morje mrzlo, super je. Vse veste vi, mi moški, ki gremo na morje, mi pretrpimo marskega, ne, in ponovat, ki greš družbo, je cool, zajebancija, fore, šege. A ker gre žensko, je malo drugače. Zdaj, rekel sem sam na en kratki, mehni vlogič nabim, glede žena na morju. Pa kaj, koji kurac je skos neki narobe? Pa mi cel let čakamo, ko mi čakamo, da pridemo na dopust te par dni, a ne? Če mene prašite, spoh ne prišel na morje, ker jaz twitcham, a ne? Ful rad streamam, pa sem si rekel, zakaj bi šel na morje, jebi ga, gubim narod, pa te fore. In pol cel let čakaš, a ne, da greš na morje, žensko, ona, o, koliko je lepo poletijo, še posebej po zim, koliko jamra, in pol, kad prije na morje, in pol jamra. Pa skos je nekaj narobe v pičku, materno, skos je nekaj narobe. Pa voda je premrzla, pa voda je preslana, pa, ne vem, prevroče je, pa nimam kreme, pa imam preveliko kremo, premočno kremo, pa ni sonca, pa je sonce, pa pesek, pa ni peska, pa voda, pa ni vode, pa skos nekaj narobe. Pa to je tečno, pa to. Pa jaz ne vem, kaj me moški naredi, da ugodi ženski na morje. Vsi mi jamramo, kako bi mi imeli, ne vem, parove, ono, ovo. Pa jebemo, mater, najgore je tič na morje sa ženom. Majke mi, pa to je nekaj najhujšega. Pa tukaj se moraš cret po 5-6 dni, 7 dni, ubiješ se od dosade, ne veš kam bi, kaj bi naredil, svaljkaš se, kaj je naražnič, majke mi. Na mesto, kaj koristim ga, jaz nasebno tipsam, a ne, grem red lahko. Naprimer, lahko sem 2 ali pa 3 dni na enom mestu. I pa bježi šo naprej. A ne, babetina, ona bi lahko cel dan, bi ona lahko se svaljkala i pržila. I na koncu polke vse pičela, pa joj, se me peče, da jogurt, pa kurac, koji jogurt, nisam ti ja zdol kupio jogurt za to da tebe maži, nek da jedem. A ne. I se rekao da im kratki logič, evo z morja da malo vidite, kako jaz, kao uživam, tuki ležim, a ne. Ampak skos problemi, sekirancija. Na mesto zamaš neki skuter, ali neki buggy, ili neki jetski. Mamu im jebem skup jetski, hoće 50 euro za 15 minut, pa kaj sam ti ja spizda, Sulejman jebote. Za buggy 100 euro en dan, pa ni čudo da vsak let nikoli nič ne uzamamo. Zato se lahko jem cel mesec. I pa kad gledaš, naprimer, kad si tako s kolegi, ali pa tako, ajde, če imaš žensko kakšno, kaj je bilo tako, aktivna. Aj to še nekaj gre, ali ne unek, sam pržijo se. Pa gledam tukaj teh, pa 93, 95 pičk, vse ko čevapčiči čovječ. Skjera, kol se skine, sve nešto masno, sve nešto visi, vamo, tamo, zdaj še ponovno potetovirano, potetovirano. Vse imajo neke stihove gor, vse so neke, imajo neke globoke, globoke, jaz samo sebe gledaj, ti se držiš, vse neke potetovirane, pošarane jebate. Rad bomo vidu te tatuje, pa kad boste starejše, kako boje to, to ne boje tatuji, pizda, to boje totemi, jebote, a ne. Ampak dobar, nima veze, evo, na kratko sam se javu z morja, vidimo se kmali i ne pozabite letit na moj Twitch, pa kaj ne rečem, živjeli!